Metuljniki so zelo priljubljeni, kajti je ena redkih zelo bujno cvetočih poletnih grmovnic. Predvsem pa jih imamo radi tudi zato, ker so dobro obvladljivi, kar se tiče rezi. Pravzaprav dobimo najlepše grme, če jih vsako leto kar konkretno porežemo na recimo 10 do 20 cm in pustimo potem, da mladi poganki bujno odženejo spomladi. In taki poganki pravzaprav pripravijo oziroma napravijo tudi najdaljša, najlepša socvetja. Letos pa vam ponujamo na zelenem svetu eno posebno sorto in sicer do zdaj smo bili vajeni enobarvnih, belih, rožnatih, vijoličnih sort. Tokrat pa imamo prvič opravka s kar dvobarvno sorto, skoraj da tribarvno, če se malce pošalim. Skratka, tukaj se že malce vidi, to so sicer zdaj mlada, drobna socvetja, ta socvetja so potem res zelo dolga, ko grm nekoliko odraste. In sicer sprva so popki temno-vijolični, potem pa se cvetovi začnejo razpirati v tako toplo, rožnato, potem pa do izraza pride še taka oranžno-marelična barva v centru cvetja, tako da potem se v bistvu to dvo- do tribarvnost lepo opazi na tem dolgem socvetju. Metuljniki ne potrebujejo kakšne posebej dobre zemlje, dobro uspevajo na sončnih legah, tako da tudi, kar se tiče samega zdravja teh grmovnic, se odlično obnesejo, tako da še ena od grmovnic, ki je priporočljiva ne samo za velike, pač pa tudi tiste najmanjše vrtove.